Aloha Slovenija, tukaj Helena Summer Medina in prekrasni Honolulu, Hawaii. Zdaj je februar in je še tako lepo, ne? Pošiljam vam najlepše pozdrave in tudi povabilo, da pogledate najno delavnico, ki bo specialno še posebej za samce. Delavnica bo vzela najnovejše tehnike, najnovejši amerikanski hit, ki ga še Evropa ni videla in je v resnici zapravo dating cooking show, da bomo skuhali eno lepo kosilo za dva, za vaju in še enega. Sistem sem sama naredila, zato ko mi noben ni mogel povedati, kako naj grem iz samske situacije do relationshipa, do odnose z enim človekom. Vedno ljudje dajo na svete, kako biti, ko si že v odnosu. Kaj pa to dating? Jaz pa bila tukaj v Ameriki, punca iz Hrvaške, ločena, nič nisem vedela, kako se dela dating. In mi je en fan povedal, a veš kaj? Ti nisi sploh pripravljena za odnos. Sem mislila, kako misliš, da nisem pripravljena? Saj sem lepa, saj se zezam, vesela sem, saj imam vse to, kaj je treba. On mi je pa rekel, ne, ti imaš skills, imaš veščine, ampak nimaš readiness, nisi pripravljena. In potem sem si vzela eno leto po pol časa, da bi res pogledala noter v moje srce, kaj pomeni pripravljenost in kaj so veščine, ki jih rabimo. In sem prišla do zanimljivega discoverja, da obstajajo 7 veščin, ki so najbolj pomembne, in tudi 7 znakov, da se vidi, če smo pripravljeni ali pa ne. In potem, ko smo pripravljeni in ko naredimo skills, ko imamo veščine, potem gremo na naslednjo stopnjo. In to je 4-man play. Na tej delavnici vsaka oseba bo izvedla svoje lastne veščine, da vidi, kakšne veščine mi imamo, kakšne pa ne še in katere je treba razviti, da bi se ta dating, da bi se to odnosi razvili na najbolj slastni način. In tudi svatko bo videl, na katerem nivoju od dating pripravljenosti ste. Tudi bote videli, kako prebrati osebo, ali je taj človek pripravljen ali ni. Veščine svak vidimo. Sam pripravljenost je neki, koje treba se res mal razviti način našega gledanja na naš dating svet. Ta delavnica vam bo čist spremenila način gledanja na dating, ko sploh ni znan v Evropi, ampak še posebej v Sloveniji. Za več informacij, prosim, poglejte podobila.si. podobila.si. Sabina Šilč in Alenka Terčič organizirajo vse to. In tudi, ne samo, da bomo imeli delavnico za samce, bomo tudi imeli delavnico za 2012 leto, ko so vse te panike in ljudje mislijo, da bo konc sveta, kako gledati na finančne in ostale predictions na pozitivni in happy način. In isto bomo imeli eno delavnico, da vam bom dala veliko različnih orodjev, različnih tehnika in sistema, ki delajo takoj, da bi počutili notarni. Prosim, pridite na delavnico, bo veliko zabave, veliko zanimljivega časa in veliko tistih občutkov, what? Kaj ona govori? Wow, to moja stara mama nikoli ne bi hotla slišati. Seveda bo veliko tega, kaj vaša stara mama nikoli ne bo hotla slišati, zato ko vaša stara mama je šla na zmenke 50 ali 80 let nazaj.
Zdaj pa novi čas, ženske su na novem nivoju, samo spoznanja na novem nivoju moči in tudi je zdaj čas za novi način zmenkanja, novi način ljubezni in je bil čas, je zdaj čas, da gremo iz zmenkanja, kjer smo zbunjeni, v plen. A ste pripravljeni? Gremo na plen, se vidimo pod ovilja.si. Aloha! Glih, zdaj sem spoznala, da se na slovenskem reče pod ovilja.si. So prosim, pejte na pod ovilja.si. Aloha!